Yeah! Un paro a Spadovini, un paro a Portrese, mi scuola. Chi si può intercciola? In gremo, scupina ADV, Kovac, nel povento, in che squadra ci userò? Zero concurrenza, Scott, Kovac, malo pociacca e Kovac. Provei, koliko kubili si že potkoval? Dovolj, nikoli ni dovolj, kar se tega tiče, kaj ti Kovačeva kubila, ne boste verili, je vedno prosa. Kovač skoči na svojo kubilo, magari. Skok se imenuje, ne boste verili, Kovač je skočil na svojo kubilo, njegovi kubili je ime Lana. Če preberete nazaj, dobite point njegovega skoka. Kubila Lana in Kovač. Ravno sedaj zlorabljajo komisionarja. Črnc je nezadovoljen sam s sabo in je prišel svojo vzevo ponuditi mediku from behind. Because he is gentleman from behind. Gremo naprej. Ljubej! Ljubej, pridi gor. Ljubej, je to tvoj prijink? Ok. Gaj vpraš on. Ej, kako ti ime? Ljubej. I kako prezime? Ma i premazime i posle zime, jebote. Ajde, Ljubej, skoči. Ljubej je poštrical pod vodo, nad vodo je pa pozabil. Bilo je točno 12 kapljic. Hvala. Sirnik, sigurno imate paprko sera doma. Ampak sabo imaš pa gorgonzolo, 100%. Prej me vprašal, jel ti voliš samo ksira? Ne. Ajde, sirnik. Ste videli, kako je najedil krila? Red Bullova krila. Sigurno je spil Red Bull. Bravo, sirnik, gremo naprej. Zelo podoben prijimk. Resnik. V bistvu sta, če bi bil dislektičar, bi bila lahko one dva brata. Resnik, sirnik. Vas do huruke, pljačkava materina. Ajmo. Blaž! Ja, valjda se je resnik. Ti si moje sonce. Bravo, resnik. A ne, čaka že on vidi resnik, kjer že on poje. Gremo dalje. Andraš, A5 skupina. Red Bull, ok. Pa zvesto ponujejo. Krila, Red Bull, ok, simpatične. Mirjam in pa Barbara. Gremo na aplauz za nju. Da imamo še več energije, kot jo že imamo. Andraš, skoči. Joj, kako ne, špricano. Fantje, če te tako ste bo špricali, pol danes večer, ne vem, kaj punce rekli, no. Bravo, gremo naprej, Aljaž, sen si Andraž zasluži skok, mislim, aplauz. Aljaž, motivacija, punce, za Aljaža. Aljaž, kako si? Kako si? Kri voda, blato, gre? Gre, ajde, skoči. Ej, nazaj neki, ja njega. Aljaž je ponudil prav tako konkurenčen skok. Bravo, tako se streže. Bilo je 5600 kapljic. Naši komisionari so jih prišteli, ne boste verili, da res. Marcel! Zanimivo ime. Se ne moti blizozemsko. Ne, kaj pa? Busanc, ne, ja valjda, Busanc. Ne, Busanc, ti sam skoč. Oh, in
ker je Bosanc skočil na roštilj, kaj pa drugega. Čivapčiči, dobrodošli. Gremo dalje, A9. Maja, prvica predstavnica ženskega spola. Prvica predstavnica. Maja, v noga boli. Stop. Kaj pa? Kje je? Kje je Maja? Dej, da jo vidim. Kaj je zdaj s Maja? Ok, ne bo. Ženet! Prva predstavnica ženskega spola. Ženet, eno vprašanje za te. Ne si pokrivati zadi. Se na obolem, se na prvič. Ej, ženet, tam še nekaj. A rada skačeš? Kam najraj? Voda. Je, ja. Liar. A si dobro razpoložena? Zakaj? A ja, se vem, ker sem bonaj ti. Žene? Ti si po mojem te obojem tega šova. Tako da ja. Zaljubil sem se že 16-ič danes. Čakaj še malo, ej. Vede, da se voda spočije, pizda. Kao pa čak Noris rekel. Marcel, Mercedes, če rečem tišina, tišina, pizda, jaz vem, da imaš batni obroček za revet. Se bomo na olje ali pol. Samo da je bil skok ena, bil je tudi skok dva, oboje v enem neverjeten, to beba je to naredila, svaka čas, to smo čakali, zato je bila ta mol, svaka čas. Nisem se zmotil, Ženet, ven si postavila vse kocine po koncu to tuno, najbolj pomembno, kocino. Gremo naprej, A6, človek z lepim imenom, Rok, najlepšim imenom. Rok. Ja, če si klaver bo skočil manjka ženet. Ne morem verjeti, kakšne skakače imamo. Ponula je oba skoka v enem. Bravo, bravo. Bravo, Rok. Glede na ime, sem pričakoval nekaj tazga z tvoje strani. A? In pa še 100% desant. Pešo. Pešo. Ja, se vem, Pešo je hotel biti trok. Aj, lep skok. Ne rečem, ampak to je možno za drugo varianto. Za prvo, ker merimo kapljice vode v višino. Ja, nažal. In naslednji član, ne boste verili, punce. Bela noč. Ja, jaz pa DJ sva sinhronizirana, kar šara ni evro krem, pizda. Jan, na vrsti je Jan. Tudi to je konkurenčno. In sedaj, eden izmed avtomobilov, mađarskih, Opel. Ja, ja, vesel, ne? Jaz tudi, stari moj, nam šoril. Ja, valjda je dober, se smo zato pet, da smo veseli. A ja, ti si Ramazzotti. Čakaj. In quest'aria tensa, c'è chi ancora pensa. Voilà, Aubel. Čakaj. Delicato, tutti quelli che è. Ne. Aubel je zajedno iz prve. Iz druge.
Hvala, Abel, dobro si bil v zraku. V vodi pa malo manj. In še Matic. Pridi, Matic. Čakaš malo komentar? Si ga željen? Kako zlo? Ne boš verjel, Matic, pri tebi se nič ne spomnim. Ne mi zameriti, ampak malo sem odklonil. Aja, ti bi dejansko skočil model? Skoči, lahko je. Zame ne! Konkurenčnih skokov, toliko jih že dolgo nisem videl. Svaka čast vsi skakalci, bravo. A8, Matic moj ime. A8, Martina. Brez A. Ricky Martin. Ja, če združiš pa mene, pa tebe skup, pa pride liha in Ricky Martin. Ne? Ha? Jo, je voda. Tudi tole gre, kar v redu. In še človek, ki je tudi sigurno posanc glede na njegov prijimk. Blaž Roštilj oziroma Gril. O, punce, gremo na aplauz za gimnastičarja. Udrl na leđa ko šampanjac. Tip je skočil na šesto vretenco. In če se ne motim, so bili to vsi skakači. Gremo na aplauz. Imamo še en krug. Zdaj bomo šli malo hitreje, jaz ne bom to komentiral, tako da gremo kar vsi enkrat. Nik, hvače bi bili vsi na enkrat skočimo. Nik, ne vsi na enkrat. Nik, gremo počas. Vse imamo čas, vse smo v Grči. Siga pravi v Grči. Premikimo se, kam en gleda. Evo, Nik. Na vrsti je inovativen skok, simpatičen, ne bo tako smešen, da nam bojo solze tekle po hrbtu. Punce pa ne vlaži. Ej, kozja, deš še manj. Vi vidite, kje same. Bravo, dvojna salta s trojnimi jakom in pa na pičko. Gremo dalje, Kovač. Je že obul svojo kupilo? Lano? Noče si predstavljati, kako je obuvač. Sigurno. Ti paš. Ja, ali je picansko, nimaš kaj. Gremo naprej, Ljubej. Ljubelj. Dobi se v ne asociacijo prelaz. Kaj to pomeni, da si toliko zajeban za bebe, da si vse v prelazni. Ajde, Ljubelj, skoči. Ljubej. On pa je bilo čisto nekaj posebnega. Resnično. Sirnik. Ema Taler. Še enkrat moramo pozoriti na skalo na vaši desni strani. Resnik, bratranca Crnika. Zreso! Se vidi, koliko zvita na vode v zraku. Bravo! Žunet! Ne, Andraž. Jaja, fante, bomo še malo počakali na kraljico. Andraž. Jump for joy. Bravo. Aljaš. Jaz sem že malo zdr, ne mi vrčiti pritisak. Hvala, Matrstel.
Kaj bi mi ga? Tipu je, tip ni jedo zajtrka, pa si je zaželel jajca na oko. In to oba. Oziroma, zdaj imaš vzrt kuhana. A imaš še oba? Sigurno sta se zažunglirala med tabo. Medik, a nimamo medicinske sestre, da bi šla na stavot nazaj. Gremo dalje. Žene? Gremo fantje. Principesa. Žene, zdaj še malo počakaj, da si malo oči skučijemo. Obrn se malo proti meni, ja? Joj, kaj malo tovček. Gremo, žene. Kar se mene tiče, apsolutno v finalu žene. Rok! Bravo! Ja ne, prvi skok mi je bil bolj všeč, rok, ampak dober. Mogoče imaš kaj opcije, glede na to, da prvi skok bil po moje desetka. Pešo! Če preberemo nazaj, pride zelo zanimivo ošep. Važno, da je nam zabavno. Bravo, Bešo. Jan! Jan! Aubel! Eros! Aubel Ramazzotti! Gočo je na pomrček. Matic. Se se ne moti tudi eden od favoritov z prvega kroga. Ma, včasih pa daj tudi to za jebe, ne? Martin. Ajde, Martin, ne boš kaj, Riki je v tem, tako se to dela. Lahko, jaz ti pustim. Ne boste verjeli, to je bilo to, cel boj, ampak to sem že videl velika tritko in pa tudi te tarzančke njihove, kar mi ni to vtedel. Ok, Martin, bravo. In pa še zadnji skakalec, gremo na plav za Roštilj. Roštilj nam bo pol, mislim, grill nam bo pol ponudil prave bosanske čevape. Bajer je na to salta, bravo. In, to je so bili vsi skakalci, gremo se na to dal lav. Ok, in pa komisija naj ni obkroži tri skakalce najboljše. Četrta je Žanet, absolutno. Absolutno.